Tole smo po noč plezali tlele gor. Dober jutr, danes gremo pa na Mont Blanc. Dole smo lih iz Bishorna prišli, tako da to je v bistvu nadaljevanje prejšnjega videa. Zdaj pa naša prva naloga, da se iz Švice zafuramo v Francijo, do izhodišča za Mont Blanc. Za malo konteksta. Tlele je Mont Blanc. Mi smo pa pripeljali po teli cesti v tole mesto Passy, kjer bomo 2 dni počivali. Pa tretji dan zjutraj bomo šli pa tlele na tramvaj, ki nas bo zapeljal takole gor, se pravi s tole belo črto je označen, tukaj gor do te zadnje postaje, ki je pa zraven tele koče. V tej koči bomo pa mi pač spali, kakor se spati da, zato ker ob 11 zvečer bomo že začeli hoditi. In bomo hodili takole gor, mem tele koče na 3100, čez tale ledenik, potem pa tukaj je ta najbolj nevaren del. Zato ker tole je Grand Couloir. To je v bistvu meliše, kjer iz tlele gor skale tako dol letijo. In pač ga moramo prečkati. Ampak zjutraj še ne bo problema, zato ker je tukaj gor še vse zmrznen. To pol čez dan, ko so višje temperature, se tle stvari stajajo in potem pa kamni dol letijo. No, in potem bomo pa nadaljevali tukaj gor, tle je malo za poplezati, ampak ni nič hujšga. In potem pa, ko prijemo na vrh, si bomo pa tle dali dereze, zato ker tukaj se začne ledenik. Potem bomo pa pri teli koči, ne vem zakaj jo ne kaže, v glavnem tukaj je še ena koča na 3800, bomo naredili eno pauzo in se tudi navezali, zato ker od tukaj naprej je pa samo še ledenik. No, in potem bomo pa nadaljevali takole naprej, sem, še tlele je še en bivak na 4300 in še naprej do vrha. Iz vrha pa nazaj dol, mem bivaka, takole sem, potem pa tukaj bomo pa zavili levo še na tale vrh. Zato ker ta je tudi eden izmed 82 priznanih 4000-akov v Alpah. Tako da zakaj ne bi šli še na tega, ne? No, potem pa iz tukaj se bomo pa priključili nazaj na pot in šli nazaj dol, mem te prve koče, mem te druge koče, do te tretje koče in bomo tukaj spet prespali in potem pa ta tretji dan šli z vlakcem nazaj dol v dolino. Ampak nažalost ni šlo vse po planu, zato ker smo zjutraj na dan, ko bi mogli iti na tramvaj, dobili en mail, v katerem so zapisali, da je bil prejšnji dan nek požar pri postaji, tako da zdaj danes cel dan tramvaj ne bo vozil. No in potem smo pa mi na zemljevidu iskali eno drugo opcijo, kako bi prišli do tele koče na 2400. In smo našli, da lahko gremo z avtom takole po teli cesti v to naselje Leuš in potem z gondolo gor do 1800. Pa bi pa pač še 600 višinca mogli pa peš do semle gor. Ampak vsaj 800 višinca bi prišparali od tlele do semle gor. No, in potem pa mi z avtom pridemo takole sem in tlele na zemljevidu kaže veliko parkingov, ne? In smo bili zih, da bomo dobili kakšen plec. Ampak je bilo čist vse zaseden. Ali je pa pisalo, da je parkiranje dovoljeno sam za do 12 ur. Mi pa moramo parkirati za 3 dni, tako da tam itak pol nismo mogli pustiti avta. No, ta problem smo pa rešili tako, da sem jaz vso opremo, pa Nika pa Matevža tlele pustil, pri začetni postaji od gondole, pa sem se pa odpeljal takole po teli cesti čist sem na tale parkiriše in tlele je bil pa k sreč še en plec frej, tako da sem lahko tlele avto pustil. Pa sem pa pač odlaufal 5 km nazaj do semle. Evo ga, zdaj zemljevid tukaj. Se pravi, mi bi se drugače pripeljali tlele s temule tramvajem takole, tako gor in bi se pripeljali mem te postaje in potem tukaj do koče. Zdaj bomo pa mi šli z gondolo iz tukaj gor do te postaje, pa pač 600 višinca do koče bomo pa prehodili.
Evo ga, zdaj smo prišli z gondolo gor, ruzek je pa ful težek, po moje tako 15 plus kil, ampak itak bomo čist počas hodili, tako da bi mogli biti v redu. Evo, to je pa tale železnica, mi bi se mogli tukaj gor pelat. Tele superge pa zdaj nekam vrgel, tle v šumo, zato ker jaz jih nam gor vlačil. Rabo jih bom pa pol za nazaj, za preteč 5 km, pa pol nazaj za voz do Slovenije. Evo, še 2 uri. Še 300 višinca. Tle se pa že vidi ledenik. Pa tole je tudi še vse. To je vse ledenik. Samo da je pesek gor. Evo ga koča. Takle zgleda soba. En bo spal tlele gor, 2 bosta pa tukaj, pa tukaj. Zdajle je ura 7 zvečer in smo se najedli, preštimali vse za jutr. Ob 11 vstanemo in gremo na vrh. Evo ga, smo se zbudili, če sploh lahko temu rečem, da smo se zbudili, ker smo itak spali v bistvu tako 20 minut vse skup. Zdaj ura 20 čez 11, tako da bomo začeli hoditi. Na tej sliki se pa lepo vidi, kako je v dolini vse osvetljen, tle gor je pa sama tema. Evo ga, 3000. Tukaj na 3200 metrov smo pa srečali nekoga, ki je hodil sam in ni čisto točen vedel, kje je pot, zato smo ga pa povabili, da gre z nami naprej. Pa še zelo dobro luč je imel, kar nam je še olajšalo iskanje poti. Zdaj tukaj se pa začne ta Grand Couloir, najtežji, mislim v bistvu najbolj tvegan del, ker tukaj lahko skale doletijo, se itak se nič ne vidi. Še tale naš 4. član gre čez ta Grand Couloir. You need to go lower, man. Zdaj ga lezemo po temu plezalnemu delu tukaj gor. Zdaj smo na 3:400. Tukaj je zdaj malo za poplezati, ampak so dobri oprijemi, tako da je super. Zdaj smo lih prehteli eno skupino, imamo pa, zdaj smo pač na 3700, tako da še 130 do koče. Zdaj smo na 3814,
4,50 ure. Zdaj tukaj je kukar, ne vem, ena zgradba, kjer pač daš dereze gor. Smo se nažrali, zdaj smo na 3,840, to je zdaj ta koča, tako da še skoraj urja. Ta bo kar težka, ampak nam bo ratala. Zdaj smo se navezali na vrv, jaz bom ta zadnji, Matevž je ta prvi, Nik pa Unindic, ki je zdaj z nami, sta pa v sredini. Ura je pa 5:20, tako da čez 1 uro recimo se bo dan naredil. Zdaj delamo tako, malo več kot 200 ali pa lih 200 na uro, tako kot smo planirali. V bistvu je pa to samo tako, polje snega od te koče naprej. Zdaj se že dan dela, tako da se bolj vidi. Zdaj imamo še ne 650 metrov. Ja, še ne 3 urce. Dolga je še dolga. Evo ga, ja. Tamle gor. Tle pa je razgled, a? Aha, tamle se pa že vidi. Tole je nek bivak. Pol od bivaka je pa samo še naravnost gor. Ko je zmrznjena čokolada. Komi sem to čokolado pogoltnil, ker je bila toliko zmrznjena. Tako da zdaj nam več jedu do vrha. Pil pa tudi nekaj, vse zmrznjeno. Smo se odločili, da bomo tukaj eno pauzo naredili pri tem bivaku. Zdaj smo na 4370. V bivaku smo čakali 1 uro, da bi se veter malo polegel, ampak se žal ni. Zdaj bomo probali iti na vrh. Pač ful piha, ampak probati ni greha, ne. Če bo preveč, bomo itak naprej. Ampak ja, zdaj bomo še ne 2 uri pa pol, ker bomo šli čisto počas, ker toliko piha, plus že višina je faktor, tako da ja, bomo videli, kaj bo. Evo ga, smo začeli. Vse nas je veliko, nismo edini, ki smo šli. Da pa piha zelo. Zdajle ne. Ampak, ko pride kakšen sunk, je pa kar. Ampak ja, probati je treba, bomo videli.
4520. Ratal nam bo. Zdaj se je tudi veter malo umiril, tako da so razmere veliko boljše. Tažen 808, en plale. Evo, ne original. Congratulations. Yeah, you too. Tole je pa še ena slika z vrha, ki pa je ne bi bilo, če nas ne bi naš nov prijatelj na vrhu sliku. Tako da še enkrat hvala njemu. In tako smo uspešno osvojili najvišji vrh Alp. Ampak ni še konc. Po 12 urah hoje nas čaka še spust nazaj dol do koče na 2400 metrov. Še enkrat bomo mogli prečkati Grand Polar in to popoldne, ko je dejansko nevaren. Ampak najprej bomo pa skočili še na tale vrh. Evo ga, piči moj z Blanka. Smo dol iz vrha, spet nazaj pri temule bivaku. Pred nami je še zadnji vzpon, še zadnjih 50 višincev. Evo ga, pa smo prišli še na tega. Zdaj pa res dol za donc. Zdaj pa sam še nazaj v kočo. Evo, smo pri Gute koči. Po 16 urah hoje. Danes bo tako 20 ur plus. To bo nov rekord.
Zdaj pa še v megli nazaj, še tega se je manjkalo. Sam se je v redu, ker se vsaj malo vidi. Problem bi bil, če se ne bi tako 1 meter naprej videl. Tole smo po noč plezali tlele gor. Zdaj pa veliko boljš, ker se vsaj vidi, kje je pot. No, približen. Sam še malo pa bomo rabili prečkati tale kular tlele. In upajmo, da no nič doletela, ne. Tole so pa oznake za pot. Po 18 urah je napočil čas za loterijo. Prečkati moramo tale Grand Kular. In tako, ne vem, na ene 15 minut doleti. Rabaš pa koliko, pol minute recimo, minuto, da greš čez. Przajli bom pa varen. Evo ga, to je to. To so pa eni Poljaki zdaj tle gor. Zdajle se lepo videli, kako krušljiv je ta Grand Kular. Že s takim majhnim korakom lahko sprožiš, da začnejo kamni dol leteti. In problem je, če se to sproši nad tabo, lih, ki ga prečkaš. Ajmo, Nik. Ko prečkamo tale ledenik, imamo sam še 700 višinca. Tole je pa Ted Rus koča. Ki je na 3 ure 100. Ur. Že hodimo, pa še kar smo na 3 ure. Evo ga, po 20 urah pa pol nazaj pri koči. Evo, zdaj pa še iz koče dol. Še 700 višinca se za spustiti. Pa nazaj na tisto gondolo do avta. In pol bo to. Po uri pa pol hoje smo zdaj prišli do gondole. Zdaj pa sem še dol, pa jest. Zdaj sem se spomnil, da moram še 5 kilometrov do avta teči. Evo ga, zdaj smo se še najedli, tako da s tem se konča tale tura. Zdaj imamo samo še 9 ur čiste vožnje do doma, se pravi tako recimo 10 ur s postanki. Tako da ja, to je to in se ga naslednjič. Ajde, čau.